Na centru je bilo danes res čutiti ponos. Ne zgodi se namreč pogosto, da je v njihovi sredini človek s tako velikim srcem. Začela sem z 18. letem, spodbudila sem pa moje bivše sodelavke v Labodo. Za to plemenito dejanje se je odločila in na to vztrajala do danes, ko jih šteje skoraj 63. Da pomagam drugim ljudem, če drugače nisem mogla, saj skrbijo. Krvi ni oddala le med nosečnostjo, zato dejanje pa je navdušila tudi sestri. Če ji bo zdravje to dopuščalo, bo še redna krvodajalka, saj se ob tem tudi sama bolje počuti. Za gospo bi pa rekla, da je res izredna, jaz sem se zelo trudila, da sem izračunala, kako je sploh uspelo pri pravilah, ki veljajo v krvodajalstvu, prideti do 130, številka 130, pa bi lahko samo temu rekla. Da je njo zagotovo vsako darovanje spodbudilo k naslednjemu. To je res pohvalno, tako da smo ponosni in veseli, da imamo na vse zadnje tako zdrave ljudi v naši občini, da so uspeli toliko dati to dragoceno kri, ki dejansko res, kot je gospa rekla, mislim, da taki ljudje bi se zaslužili prostovoljno oziroma zastonj zdravstvo. Redni krvodajalki so vsi zaželeli predvsem veliko zdravja. Verjamem, da je bila dobra zgled mnogim in da mogoče tudi s to novico še koga spodbudi, da postane krvodajalec. Tudi Vodnikova vsem tega zmožnim, predvsem pa mladim, polaga na srce, naj začnejo in ustrajajo s tako lepo človekoljubno dejavnostjo. Tokrat so v krvodajalske vrste vstopili dijaki z Grma, Centra biotehnike in turizma. Predavanje smo imeli v krvodajalstvu in nas je to zanimalo in smo se odločili, da bi šle pač probati tudi. Jaz sem poznala v osnovni šoli, bila ena moja učiteljica, ki je tudi dajala kri, tako da sem se že takrat odločila, da bi šla. Ukvarjamo se z mladimi, izobražujemo po srednjih šolah, tako pred nami je akcija srednješolcev, mislim, da se jih je prijavilo 25 kandidatov, ki bodo darovali kri prvič, to je to, kar delamo po šolah, predavanja in predstavljamo krvodajalstvo. Letos je na območju novomeškega združenja prvič darovalo kri 443 ljudi. Prav tako so, dodaja, ponosni na krvodajalko jubilantko, ki je letos 80-tič prispevala kri in s tem postala vitezinja krvodajalstva. Ob tem pa že vabijo na novi terenski krvodajalski akciji v Škocjan in Žužemberk 6. in 7. decembra.